Nov dan med pazniki, jaz spet prvo marca. Očitno je to naš dom. V marcu, no, v bistvu vse, kad prideš v službo. To je to. Ja. Lepo zdrav vsem skupaj v nov dan pasnika simulator, simulator zapora. Jaz sem level 2 in to je nov dan. All time best employee. Kje sem jaz? Grey partner Nox. To nisem jaz. Kva, to so most pacified prisoners. Kva to pomeni pacified? Slabi pazniki, da vidimo. A to je ubijanje? Ta je največ kradov pa največ, ta jih je pa največ ubov. A ta je pa, se pravi, da je ta tip ubov skor 1200 zapornikov. Al, ne vem, ne vem kaj se, briga nas. Gremo delo, nov dan, živjo. Upam, da bo ta epizoda mal daljša. Bom probil, se bom potrudil. Ker ta igrica je po mojem dosti lahko snemati sam, ne rabiš razmišljati, sam laufi pa deli sled, kar igrica hoče, pa se zabavi. Kaj še nov toki Kalula? Lula, lej Kalula, mi sam gledamo ljudi Kalula. Pa je bil tak bolj svetu curk, prav vidiš, da velik pijejo, ne? Upam, da je voda dobra tu. Le ta, ne ta ne Lula, ta si pa roko umive. Umiva? A je to je unka tako po stran ful gleda, a? Živjo. Dio, ne, umakam. Ej, lejka kaka! Ali pa Lula v tem primeru, a ni še en... Pa te ljudje so si ful podobni. Mogoče je sam frizura kriva, pa jaz isto dam, ne vem, jaz sem zelo slab. Kva rutinsko, vse vem, kaj moram, 5 zapornikov moram zbrati, ki grejo v shops. A ja, upam, da vam je všeč ta video pa ta serija, prosim partizan, daj like, pa naročite se, malo mi jih pa kar pomaga, če se naročite pa sploh, kar dejte. Ta kanal je v bistvu prehitel moj taglaven kanal, ki pač ni gaming, ampak se zdaj bom tudi na taglavnem začel ful več objavati, pa bo. Ok, kdo hoče zma... Kva je s tabo? Kje je hrbtenica? Majster je kar vzlil se z okoljem, ta plesa zdi dobro. Pleše. Dan, kva imaš pa tikle, retro chick. A ja, to ti kar... Ej! Kam ti cilaš? Kdo je tebe cilat naučil? Veš, kva je problem, kaj čez hlače lulaš? To je problem. Čak, ta je kriminal ropu z napadom. Smrtjo se je končal. A pol je enega ubov, ali kva? Okej. In kjer ga bi dal mi pol workshop, kjer je tak prijazen pa dober? Ti isto lulaš, ti izgl... Drug dealing. Super, pej ti z mano, pej bo z mano govoril. Živja, bloody hell, a ja čak ga moram klikar met, a ne? Ti bo šel v workshop. A ti men zdaj slediš, ali... Kako? Ja, recimo, da mi sledi. Okej. Kaj pa če bi ukradil neki donas? Kaj pa če ne bi? A sem jaz naroben ga vznat? Dobar, ni važen. Ga bom pa pretep... A ti kakaš, ali? A gre z mano, a greš delat? Ta je banka v ropu. Sam zgleda na bit, mogoče je tak dober za delo. Pej ti isto delat, ne vem koga zbiram. Dan, ta isto lula, ga bom opustaj šel tudi sred. Pa kva je, no, a te sam serije, ta ima pa še vsran naokol, ti sploh ne kvo. Baj... Ja. Ha? Nasilen je bil do živali, ti pa ne greš en kamor, ti greš samo v samoto cel cajt, hudiče, nasilnaš, kva si ti delo, brud, posilst, ja, jaz bi normalne zapornike, daj mi raj druge raše, kva si ti, ti si dragularno, dragularno v ropu, tam, ki imajo nakit pa to, nakitarno, super, kva pa ti, kva si ti delo? Imam ga gumbasa. Pretvarju se, da je vnuk starejši hrdi, no ta je pa pameten. A si ti... Harmless. Neglen homicide. Sem ga ubov, to pa ni dober. Kva pa ti? Poaching, to je tudi za žvali. Pa aj... Pa poka žvali, kva pa ti, ti si agresiven. Kva? Ritual skupinsko posi... Ja, sploh nočem reči te besede. Ti... Dej pej ti, ki si enega doma ubov. Če si har... Pejt. A ja še enega moram zbrati. Nočem. Kva pa ti, kva si ti delo? Neutralen. Ta je tudi skupinsko posi... Super. Kva so te ljudje? Ne, daj mi še enega, kaj je harmless. Jaz hočem unja, da grejo delat, ko so taj neutra... Kva? Pas je kriminal. Cruelty. Ja, krut je bil do psa. Zdaj bi ga kar udaril. Neki slab ga je rekel publicni vse... Ja. Tvoj vrat ne dela, pej ti tudi z mano, Kevin, ne vem. Jaz pa govorit ne znam, preved... To je težko, stari, jaz moram takoj prevedat stvari, ne moram. Jaz bi v slovenščini raj igrico, da vem, kva se dogaja. Ok, a ste vi, a pa mi vi zdaj sledite, ali... Ruben. Ne, govor z njim. Vreme bo slabo. Ja, vreme nas pa res zanima. A mi zdaj gremo lahko? Kaj, kaznovan boš, če se nos dobro obnašal? Ne vem, komu govorim. Dej gremo mi, a vi meni zdaj sledite. Pa je kle zdaj problem? O, šla tam ga, super. In imaš kaj nas... Ne, čak. Kva prijišč? Nagravno. Kva? Eagle se sem najdil, dej jih men. To je vse za lasno upora... Ne za lasno upora... Upsi. Sedo, kaj imam iglo.
Pa kva zdaj vi, a omoš li je na omoš li če... AAAAAH! Fak, sorry, fak, sam... Ne, sorry, nisam hotu! Nisam hotu, res nisam, pejt nazaj u vrstu, prosam, no. Uprosti. Nisam hotu, res ne. Pejt nazaj u vrstu. Nisam hotu sredinca ti kazat, sam jaz ne vem kva delam. Aj teb! Eee, to moram, follow mi, unga sam na bow, zdaj ripa za mana u izi. Čak jaz sam... Fuck, sam mislil da me že napada kaj tko laufa. Čak še jaz laufam, tu to oni laufajo. Gremo laufat. Ha! Ja, tako, 1-2 laufat, ampak da, slejte mi, pridni, pejmo. Živjo, greš ti tudi, mogod, ne? A nista ponavad saj dva paznika, kaj prenašaš ali po zaporu? Kaj grem jaz? Do workshop. A to je pa kle noter, pejmo. Ja, klej kaj orožje, pejmo delat. Urodje, mislim, kaj nas lahko sam nabrusijo do smrti. Rutina. Če delaj del časa, zapor dobi več denarja. Odlično, denar je sveta vladar. Vi zdaj kle, ne, pridni, urod... Ne, to je škatla, na drugi strani urodje. Aja, kle notar, ja, tu pa res. Wow, celih 5 urodij. Nož! Čak, to je Olfa nož. Na, ti. Kaj? Aj, a vse moram vzeti, sam mislil eno pa po eno. A ja, okej. Pardon. Jaz se še učim to igrca, ker na da govorim s tabo, kaj hočem, vzem nož. Ti si agresivan, ti boš imel šraufen cigar, super. Ti imaš pa vrenč, da lahko Dominik to redo pa enega nabija s tem. Ti pa na kladiv isto lahko enega nabijaš, ti boš pa lahko file, to je uno, ki une tračence uničijo, ki so v Wild Westu delali, a niso? Ja, se vi mene razumete, kaj gledajte te videe, ne? Zdaj ful preveč energijskih stvari napil, zdaj mi pa možgani ne delajo. Wow, koliko je razdelen! Klej premal paznikov za to, kaj oni delajo. Hej! Ej! Ej! Dej mi urožje! Sorry, sorry, svojega, sorry, nisem hotel. Hopa, ta tip je kar zunem, ženg pršu na mene, sti nor. Kva mi boš nabrusil, kva je bilo, a zdaj se je pomeril. A je vse v redu? Priden. Sta, kaj? Ogen. Kje je ogen? Jaz imam gasilo nabrat, kje je ogen? Kaj gasim? Kje je ogen? Kva je to? A? Aj kle? Kva se? A ti majster tam gradi klepa ogen, je normalno. A ti ne vidiš, da gori? Ne? Dej bejš, kaj bom... Lega, se još umaknil, no, što bom tebe pokadil. Mislim, pogasil. Vzrok za ogen je bil ogen. Okej. Kva pa ti delaš? Kva pa ti delaš mu del? Nič, kaj nič ne delaš? Kva gori? A ja, ta tip je za kuru, prej zdaj pa spet. I'll shake you down later, tako je, pol ga bom shakel. Jep. Aj, že minimum dela. Ulej, minimum dela. Sam jaz bi še malo, da malo več narja zaslužimo. Kva pa ti dela? Jaz sam unga hočem gledat. Ta je... Blago, ta je... Ta je opasan. Pa jeb... Pa se je on to naredil. Vse sem ga videl, da je on to naredil. Ko hvas dej to? Dej dosmate službe. Je on to pokadil, zdaj pa videl... Pogasil. Jaz res nasprotno govorim. Dej gremo vsi na sredino. Ti pa sploh! Hudičen, hudičav, hudič. Dej mi svoje urodje. Ema, ti ta prv. Kvah tam, dej kam imaš te brke. Dej ne preklini mi, hudič. Taj lačen, super sem, dejte mi urodje nazaj. Super, veš da sam da sodelujejo, ne? Aj problem. Kva se dogaja, srč? Dej ga preišč, briga me. Kva je bilo to zdaj? Tak, kva svoja zgodba, briga me tvoja zgodba. Kva judo, pa briga me, dej nazaj urodje. Pa tip je naredil dva ogna in to kar da ni bilo nič. Okej, a ja preiskati jih moram še enkrat, da niso nič vzeli. Okej, bom. Dokaj kradu, kva? Les je ukradu, les. Brez tega ne moram živeti. Kva? Ne boš lesa, briga me, jaz delam za zapor. Te bomo pa tepal skozi, briga me, jaz imam pendrek, vse bom nabal. Kaj si ukradil? A ne, nič, dobar, pridem. Nič, kradil, sam eden krade, to je to, sam eden, prosim, daj sam... Žeble, a sti nor, vzem, secure. Ja, žeble, a to pa lahko velik škode narediš, kva? Kva je to, žica? Secure. Kva da ne vzamem, jaz ti pretegnen, kar daj ti men, tudi podkupnina navšla. Halo, gremo, slejte mi. Gremo, hop, čop, gremo po vrsti. Tip kar mislil, da bom žico žeble pa les pustil. Kva je to? Bauhaus.
ali neki. Gremo, a dobar nam gre. Knock, knock, pejte sem lepa u cijelice. Pejmo, na, pejmo. Pejmo malo hitrej, kje ste zdaj? En je tuki, dva tuki. Kaj, do se gre tebs? O, za ston imamo cajt, kva gremo delat? Strelat! Brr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 r
Kaj je to? Kaj pa kle naredim? Uporab. Ne, nočem skipati, ta snor, ne, dejansko moram jaz fitness delati, da dobim več stamine, da lahko laufam skozi. Zdaj se po 4 sekunde laufanja zmatram, bej. Men zdaj probavam enih par videov malo naprej snemati, tako da danes sem 11, kaj to snemam, tudi ne vem, kdaj bom objavil, ampak danes sem že 3 videe posnel, pa še enih par po mojih hočem, ker konc meseca se, do konc meseca se moram preseliti, ker se bom selil glih nome v kaj cajta snemati videe, ampak jih moram vseeno objavljati, da kaj denarja zaslužim za najemnino, na primer. Tako da malo se moram naprej pripraviti za selitev, ampak dober, ku mi čakam. Pa končeno mi iz meseca v mesec zvel, kakor zdaj, zvel. Živel. Ne, ker to odkole na samem živeti je kar težko, ne, je kar velik denarja, pa še stroški za SP, pa tako je kar ogromen, ne. Denar je kar hudič, ti rečem. Ampak zdaj bo toliko bolj, zdaj bo toliko manj denarja treba plačati. Perfektno bo te videl. Ejmo, 14 moram dvigant, mater, kva, na koncih bom 50 mogel. To, 20 mine. No in to je bilo malo iz mojega osebnega življenja, to je to. Ne rabite vsega vedeti, res ne pač. Res ne rabite, a ne da. Ne morate se toliko navezati na me, ne moramo imeti tega toliko skupnega razmerja spet, ne? Pa moram go to desk, ja, grem. Ja, zaporniki novi, se res, če sem pozabil. Živjo, parjato, kva imaš bombo, droge? Jeben, tež ti izgledaš, kot kren morilc. No, pa preišmo, kva imaš. Čak, onda še, a sem moram, a ja sem moram dat, pardon. A, tebe moram preiskat, imaš kaj na seb? Ne, nič ni bilo, okej, dokumenti, koga imamo, parjatu. A ja, če se ujema ali pa ne, no da vidimo. Prsten vtis, jaz bi rekel se ujema, ne, je kar podoben, ime je tudi Daniel. Kva, ukradu je, kva, redko krno mačko ali kaj. Redke sorte mačko. Kva? A zato reš tudi lahko? Ma, mislim, se je kar logično, da reš za to zapor, sam je pa... Ja, čuden, ne, čuden. Dej sprejeci, cool, priden. Dobrodošel v zapor. Klej imamo morilce, pa enega tipa, kaj mačka ukradil, odlično. Tak, jaz moram še to pogledat, kva pa to? Kva paznika, pet paznik, sam jaz moram... A je nič paketa pa darilo? A ja, mogoče oni zdaj čak? Ne vem, ugibam. Dejmo delati to kar igrca, pros. Ne vem. Dobrodošel, kako? Kaj imaš na seb? Ja, že, tako preiskaš. Kladiv. In kje si ti to imel? To še vrit ne paše. Secure. Kaj, ne vzam tega stran, to je za moje medicinske uporabe. Prosim? Kaj moraš vsak večer se v glavo užgati, da je medicinska uporaba, ali koga? Kva je to zdaj stranje? Prsten vtis, recimo, da se ujema, ime, številka, Robert Walker, hodeš. Usnoven ropar tudi, kol. Kladiv, majster, ne moreš tega mu pustiti. Nej, tišina, čau. Ben ima nič pametnega zapovedati, sam nekaj... Oja, Sheldi, dar da jih je tok, pa lahko še ga spucamo. Andrew Larson, kaj imaš pa ti variti? Igle, kje to najdeš? To se prav našpikaš, ne rabam tega, hvala. Nič ni posebenega, brez tega ne moram živeti. Ma, tako v zaporu si, briga me tvoje čusta. Ti, ta ima pa res polne prstne vtise, ta ima še Chris... Kva je bilo to? Sem se že ustrašil, da mu napadu. Kva, vlomo je v muzej. Pa dobro, reč ta zgane. Pa ta ne rabi tukaj v zaporu, znam se vse ujemajo podatki, vse je to. Kva, je že konc dneva, koga? Ja, to gre pa hitar, dejmo še en dan čestne, ha? Dejmo še en dan. Razumem, da si vse naredil, o, seveda falo. O, level 3. To, respekt paznikov sem dobil, to je vse, ga rabim. Dan številka 3, odlično nam gre. To bo dolga epizoda, v te videl. Upam, da vam je to všeč, cente to. Dve stvari moram vedeti. Kakšni triki, trike se moram naučiti. V socialni sobi, bom se z njemu pogovarjal. Druga, Warren me hoče videti. To je prav. Sledati mu moram, pa sej vem, kje je Warren, koga ti moram slediti. Grem jaz sem, nad skrbe, daj čau. Dobar dan. Kaj hoče mi dati promocijo? Kva, daj mi promocijo. Daj mi promocijo, daj mi denar. Ha, njegov računalnik bom lahko uporabil pa kupu stvari.
A od zapora budžet dobim. Čak, jaz sem 3 dni v zaporu, tip mi bo dal, da sem že menedžer zapora in lahko kar zapravljam denar. Med pauzo ga lahko uporabljam, že super. Kva hoče nove uteži? Aja, okej. Tu na zapore 20 najboljših popravljenih stanovanj. Višji, kakor si več denarja dobiš, tako je. Okej, gremo na internet. Prav denar. A ja, jaz moram oboj rešpekt povečati, da gre naš zapor višji. To je pa ni dober. Pa ljudje, pa kako jim naj povečam respekt, če ljudje hočejo kladi vnoter, pa daj ne me zajebavati. Daj mi komp. Word, daj mi account 2. Geslo, Joške, ne vem. Pa moram jaz kupati prison. Ne, to ni nad zakupati, kje pa kupam? Tor, a ja, to je trgovina. Daj mi rabimo fitness kupati. Dumbbells, tole, $50. Aj, respekt dobim, če kupam stvari. Vidim, z narjem se da vedno ljubezen kupati. Kje pa so, aj, demle na tleh. To je to, ker, wow, koliko sem dober človek. A lahko še kje drugega kupam? Level 8 moram biti, o Jezus. Ja, orang teli level, ne orang. Ok, to je že upravljen. Odlično, zdaj sem že accountant. Accountant? Te veste, ne? Dobar dan, jaz z enim se moram pogovarjati, be. Ta Picado tabla je pa ogromna, ni? To je res ogromen. S kom moram govoriti? S tabo? Sandra, s tabo? Ja, Richard mi povedal, moram govoriti, super. Aj, skill points, se res. Kva, da jih hitrej preiščem, ali pa kva, več življenja? Rabim jaz to sploh, vse imam pištolo ponavad, ali pa tako sem, vse ne rabim tog življenja. Kva pa klera jih te aktivne, to je bolj, ni? Pa ja, dej mi neki, da sem bolj nasilen. To je dober, več imam možnosti, da se ljudje obnašajo, kakor jaz hočem, to je vedno dober. Trust. Trgujem lahko zaporniki. Okej, hvala. Vso srečo mi je rekel. A lahko igramo en Picado, daj gremo stavit. Jaz rabim denar, ne, jaz bi denar. Kva bomo igral 9, daj mi 301, taj še najhitrej, 900. Bom 10 let igral. Stava, a ja nijem denarja, pa pa nam igral. A ja, se res, da jaz bi, jaz bom sam igral, če bom imel denar, to je to. Ej, kaj še pas zapornikle, da trgujemo malo, jaz bi denar. A, preiskovalna soba. Kva spet novi zaporniki? Pa če sem jih kumi noter dal. Na zapor nima tog placa. Pa in tak tip je že bil kle. Kvak, Olaf je on. Ja, hoče zgraditi snežaka. Prstni se ujemajo. Sprejet si, dobro došel. Kva moram preiskati? Kva? A to je to, kar ima. To je vse, kar si vzel v zapor. Izvolj, ti kar vzam. Kar, to pa imaš lahko. Aj, tudi njega moram preiskati, okej. A ja, to so oni še odprej, a ne, kaj sem jih jezdal, okej. Pa, te so zdaj cel dan odar čakali, ali kako to? Ma, to je vse skup čuden, ma ne. Enkrat iz tam pridal, enkrat iz klet, to je ludnica. A nisem pol že prej te papirje pogledal, ali kva me zajebavate? Kva moram spet? Kva ima? Učala? Dejansko špigle. Špig, a to so igle na špigla, gora. Ma, v redu s to, a jaz to lahko kredem, dan? Nač, njega? Jaja, 50 Shades of Grey, kar me je v zaporu to, odlično, parjato, super. Kle boš rabo to znati, ja, kva je to noter? A ni bilo tako neki označen, kada je noter? A ba tudi ne. A ja, to je bilo samo cel pa svetloba, dobar, inač ni noter. Še tebe preiščem, imaš tudi kakšen kladiv riti, inač. Okej, čao čao, lepo te je bilo poznati, se vidimo ob štetju, ne vem. Aj, če te zadan pobač, koga? Koga, bret? Robert, ime se ujema, tebe preiščemo. A pa tudi ne, a ja najprej moram Milko pogledati, da vidimo. Igle, nič igle od Milke. Pšanc tudi nič, odlično. Ti pa tudi nič, ja vala nič niso imeli, kva je to fora? Če so bili, če so prej pršali, sem jih mogel preiskati, kdaj tam kaj tazga, da ploh dobil. To je čuden. A saj naredil sem misijo, a sem kaj denarje dobil. A ja, prosti čas imamo. Čekaj, lahko se rimo streljati, pušti se fitness, ja no. Kaj je to? Kaj je to? Kaj je to? Živjo, kaj bi ti rad? Živjo, kako si? You, do you mean me? Ja, jaz, kaj se dogaja, počasen sem. Perfektna stvar ima za mene. Vsak dan ti bom dal neki stvari zadelati, imel boš paket, kaj ga boš mogel dostaviti. To je to. Pa ja, daj. Vzem to in laufi do destinacije. Okej, 30 sekund ima. A ja, okej, super, daj mi denar. A, stoj, to je pravo. Jaz sem hitar, to ne je mogoče, da živja na met. Ja, ja, busy si, na paket. To, hitro sem dobil, plus 2, to je dobro. To je pojav uporabno. Okej. Očitno se splača delati stvari za druge. To je bilo kot treniranje, očitno. Uno, kaj si rookie, ali. Klej jih je pa velik. A oni morajo biti tako na kup, to ni glih varno, a ni. Kva ima ta klicaj?
Ne, ta kar trukera, živijo. Hočeš kaj denarja? Odvisno kva hočeš. Hočem videti lying with a smash face. Ne, ne bom nobenega te poslan zato, da ti denar dobiš, da si ti nor. Dej, da tega bom preiskal, taj nevaren. Aja, dobro, nič nima. No, jaz sem klej, kaj pa zdaj? Yard, ja, zdaj smo na yardu, kje pod... Aja, mir more biti, zdaj se bojo tab začel pa tako, mi bomo pa red naredili. Kje so naši čuvaji? Jaz moram s temi držati. To je naše varstvo. Kaj me gledate? Kaj hodaš proti men? Aj, sedet se reš. Pa daj, nehite me gledat. Grem jaz sem, nehi me gledat. Del cajta, kakor so zaporniki iz unije, več respekta dobiš. Aj, zdaj se lahko pogovarjam z njimi. Pa je to, aj, to je za igranje. A, daj greva stavt, majke ti. Daj greva stavt, greva igrat. Daj greva stavt, 10, to je vse, kar imam. Gremo. Ja, kar 15-krat, pa kva sem ti jaz, Usain Bolt. Ja, ker to ima full s fitnessom povezan. Ja, kar poslušam je tega tipa, kako jamra. Nis fitnesser, če ne jamraš, pa vzdi hojaš med fitnessom. Kva, injured? Ja, noben ni še poškodvan, daj mi mir. Kva, mrt? Ja, daj da fitnesseram, briga me pazniki, zaporniki. Briga me, LD, jaz zdaj denar služim. Ja, en, ja, dejte mi mir, če fitnesseram, oni men kle, da neki piskajo z 10 sekund, mam. Yes, zmagu sem, denar, čečin. Huu, huu. Oh. Jo, imel kar pendrek zoni stari, če se hoče teps. Kva pa se s temu zgodil? Kva pa, lega ka ulamla, kam? Ne, govor z njemu, kaj delaš? What the hell are you doing? I'm pissed off, okay? Čak, a on se to popravlja, ne? Ha? Kaj pa to pomeni? Dej gre se pogovarjat. Ne, e, živjo. Pogovar se z mano, noče se pogovarja, tudi prav. A on še kar ulamla, prav paznik je tam, on pa ulamla. Kva, kva, kva je bilo? A jaz sem se čez ljudi, dobri. A ta še krkle drma. Živjo. A to... Dej, kaznovan bo, za kva govorim s tabo, dej. Dej pa je tu u celico. Ja? Tako je. Slab si. Dej, to je to, rally gremo vsi na kva, bonus je max, gremo. Ta tip je pa hotel pobegant, valjda ga on kaznoval, se mi zdi, se ne vem. Free time. A ja, spet imam svoboden čas, to je... Basket! Za svoboden čas gremo basket tips. Ej, to pa ne zgleda dober. Na pomoč, walkie talkie, halo? Ej, to je bilo to, tip je sam zginul, nič drugega. Pokličte rešilca ali neki. A to je bilo to dejansko. No, sam da je v redu, tis pa sam gledal, kva. Hočeš neki denarja, nothing illegal. Ej, basket, ja, greva basket. V eni minuti moram zadeti petkrat koš. Okej. Okay. Dej kar 20, all in. Jaz glih ne znam igrat, ampak dober. O, jaz tega ne znam igrat. O, ne, to no dober. Jaz bom zgubil vas znar. Iskaj pa moram? O, moj bog, nar bom zgubil. Fuck! Dej mi žogo. Yes. Eno mamo. Dve mamo, kanač. Dej mi žogo. Dobar, ni tako težko, imam jaz to. Je to pa res ni težko, a ne? Ha! Ok, mogoče, jaz ne znam, ampak ni tako težko. Ne, noter pa jebem ti, ni tako težko, sem rekel. Vidiš, da ni težko. To je pa res najlažji denar ever. Hvala za sodelovanje, dobar je služa denar. Teli zaporniki pa niso glike pametni, a ne? To še prosti met ni bil, to je iz une rakete mora zadeti, pa kva je to fora, to je čist easy, to še otrok zna. To sem jaz prvi v petih letih znal, preden sem znal hoditi. O, šefek mi hoče, ja, šefek. Pa še laufat ne morem, skos sem zmatran ta jajcem. Pa delat stran šef. Živjo, application processing. Neki moram mail gledat, ali koga. A po mojem moram na Wardenov račun. Sam nimam gesla. E, kva moram jaz? Folder? A moram to gledat? Folder, pika? Ne. Čak, mail moram pogledat. Okej, grem na račun, kje je Gmail. A ja, kle, jaz sem pa tudi bedak. Sporniki morajo imeti en certifikat zdrav... Kva? Jaz res ne vem, kva sem glihar prebral, ampak ni važen. Jaz sam sledim igrci, to moram pogledat. Ne, folder? A ni rekel folder? From the stack, kje je folder? A ni to folder? Ja, je, ja, dej no.
Moraš prav posebej pritisniti. O moj bog, to je velik za brat. Za 5 dni hoče ven iz zapora, da lahko neki za... Da lahko neki usvoji, mislim to, veš kaj en v familiji. Ja, umre pa pa dobiš. Seveda, jaz sem pa res izmatral na tega snemanja. Dobro se obnaša, okej. Kva, predsednik je to podpisal česa. A doktor je tudi ene čičke račke naredil. Ko je zdaj to odložim? Aja, čak, na, enter, pejt, uživaj, čau, čau. Jaz sem zadovoljen s tvojim procesom, v redu je. Aja, tega je še več, kva, pa dej gonte se s tem branjam, no. Complain, ja, kva se pritožuješ. Čak, kva, 3 leta je obsojen zaradi umora in posilstva. Ja, glih prav 3 leta, neverjetno. In kdo to, kva to? Ma, ne vem, kva, reject, ne vem. Jaz sam ugibam, upam, da ni narobe. Kako je še tega? Kva, ta pa hoče novo knjigo. Prav, to pa lahko dobiš. Knjige pa lahko, sam da bereš, uživej, dost. Aj, sam 3 aplikacije, to je to, a še. Ja, normalno, da je še. Če je predsednik podpisal, pa moramo se strenjati, ne? Valjda je naš predsednik rekel ne. Pa, podgane problem. O, to sem bil v prejšnji epizodi, a ni bilo? Ja, tako je, dej, to podgane, to moramo pa zrihtati. Accept. To glik, ne vem kaj for, accept, ampak... Ja, ratel nam je, super. Yes, branje, pa jaz dobim povišico za tog dela ali koga, no, to je pa reži preveč dela. Ti, kog bom narja dobil? Kog narja? Ja, vse sem naredil. Pa, $10 za por je pa dobil 86. Čak mal, kako 10, če sem dobil povišico, delam krat 10, kakor prej. To je na tag, šef me je zajebil. Ampak dober, to je to za današnjo epizodo, upam, da mi je bil video všeč, malo daljši, kakor drugač. Nikvoga.com ali pa link v opisu najboljše majce in puloveri, skoraj kot tak, sam da je logo gor, ki je v pranju. Ampak hvala lepa ste gledali video, lep dan še naprej, se vidimo drugič, čau.